Občinska uprava je 392 gospodinstvom iz vasi ob Krki razdelila anketni vprašalnik o tem, kakšen most si želijo. 27 glasov je bilo za lesenega, 90 za betonskega. Na župana so leteli očitki o tem, zakaj je bila anketa potrebna. Nenazadnje so se svetniki pred časom dogovorili za izvedbo javnega natečaja za nov most, je opozoril Andrej Mikec. Vi ste šel na gradbeni odbor, očitno vam gradbeni odbor v tem smislu pomeni več kot en sklep enega sestanka občinskega sveta in ste to pač zapeljali po svoji. Mnenje krajanov naj bi služilo kot osnova za lažje odločanje svetnikov, je poudaril župan. Srečali smo se z gradbenim odborom Mršeče vasi. Grozil nam je s štrajkom, če bomo se odločili za lesen most. Pomeni, da smo povprašali ljudi. A zgolj v vaseh okoli mostu. Zakaj nismo vsi občani vprašali v tej anketi, če se bomo odločili za betonski most? Verjetno bodo potem težki tovornjaki se čez središče še kar ne bi vozili, ne? Ko pa takrat? Se ne predstavljate, kako bo nekaj vzpostavljeno, ne vem, da beremo eno varianto, pa da se most uvakne, kar se lahko zgodi, pa ostanemo brez mosta. Kaj smo naredili potem s tem, ne? Zato so potrdili predlog Andreja Mikca, da mora občinska uprava ob morebitni odstranitvi začasnega mostu, 30.6. se izteče pogodba za najem, Slovenska vojska ga tako lahko kadarkoli umakne, zagotoviti sredstva in poiskati novo rešitev prehoda čez Krko. Po predlaganem sklepu Alberta Pavliča pa so, kot rečeno, izbrali betonsko različico. Zato, ker ste nam pomagal s tem referendumom posvetovalnim, ne, bomo imeli pri odločanju zelo malo težav. Zelo malo težav. Sledili bomo ljudski volji. Občina sicer že ima gradbeni dovoljenji za obe fazi vrtca, veliko možnosti pa ima tudi za pridobitev sredstev iz ekosklada. Precej več kot za gradnjo betonskega mostu, za katerega je župan že večkrat poudaril, da ga v tem mandatu ne bo. Mi rečemo, vrtec moramo narediti. Če treba odvetnika najeti, ne smo rekli, imamo 10 jurjev, če bo za 10 bo, če ne pa ne, tamo kukor je treba. Pri mostu pa rečemo to, mama, če ne ga pa ne bo. Župan in občinska uprava bosta morala po sklepu v 30 dneh uvrstiti izgradnjo betonskega mostu v Mršeči vasi na prednostno listo projektov ter izoblikovati finančni in časovni načrt izvedbe. In svetniki se bojo odločili, ali je prioriteta most ali je prioriteta vrtec. Župan je ob tem spoznal, da ne smeš spraševati ljudi, kadar želiš ohraniti kulturno dediščino.